Končno jo imamo. Listo 10 kriptovalut, ki so najbolj razočarale v letu 2024. No, zaradi tehničnih težav žal tega videa nisem mogel prej narediti, tako da hvala vam za potrpežljivost. Zdaj pa si poglejmo, katere so te kriptovalute. Leto 2024 je bilo za nekatere kriptovalute pravo razočaranje. Čeprav so imeli vlagatelji visoka pričakovanja, so številni projekti končali leto z velikimi izgubami in slabim cenovnim gibanjem. No, danes si bomo pogledali 10 kovancev, ki so v 2024 najbolj razočarali. Preden pa začnemo, naj vam še povem, da se tukaj gre za moje mnenje in je ta lista sestavljena glede na moj občutek. Če imate vi svojo kriptovaluto, ki je najbolj razočarala v 2024 in jo vsekakor vidite na tej listi, kar napišite spodaj v komentar. Ali pa če imate svojo listo, še boljše. Ne pozabi tudi všečkat, to ful pomaga in seveda ne se pozabi tudi naročiti na moj kanal za še več videov kot je tale. Začnimo na 10. mestu. Kaspa. Kaspa je bila pogosto predstavljena kot eden najbolj obetavnih projektov, saj prinaša inovativno tehnologijo. Kljub temu se je v letu 2024 izkazala kot veliko razočaranje, vendar ne zaradi slabosti samega projekta, pač pa zaradi neusklajenih pričakovanj vlagateljev. Kljub temu, da je dosegla nov rekord cene, se je nato skozi celotno leto gibala med 10 in 20 centi. Zdaj, veliko vlagateljev je pričakovalo rast, nekateri celo 10-kratnik, ampak to se ni zgodilo. Mnogi so izrazili frustracijo nad počasnim in neprepričljivim gibanjem cene, zaradi česar je Kaspa končala leto kot eden izmed najbolj dolgočasnih kriptoprojektov, no vsaj z vidika cenovne rasti. In poleg tega tukaj moram omeniti, da sem tudi sam prejel ogromno sporočil in mailov Kaspa vlagateljev, ki so izrazili razočaranje nad projektom in se spraševali, če bo to šlo še gor. Na 9. mestu imamo Arbitrum. Ta projekt je bil dolgo časa v ospredju kot ena izmed najboljših rešitev za razširljivost Ethereuma, a leto 2024 je zanj prineslo precej težav. Arbitrum je izgubil skoraj 60% svoje vrednosti, predvsem zaradi hude konkurence na področju Layer 2 rešitev. In poleg tega je v aprilu prišlo do sprostitve več kot 92 milijonov ARB žetonov, kar je ustvarilo ogromen pritisk na prodajo. Kot rezultat se Arbitrum ni uspel izvleči iz tega cenovnega primeža, kljub temu, da je tehnologija ostajala solidna. Sledi Polygon, ki je imel v preteklosti velik uspeh, a se v letu 2024 ni uspel prilagoditi rastoči konkurenci. Njegova vrednost je padla za skoraj 40%, saj je bil v ozadje potisnjen s strani novih in bolj učinkovitih rešitev. Čeprav je Polygon še vedno ena izmed bolj uveljavljenih Layer 2 rešitev, je vse več vlagateljev izgubilo zaupanje v njegov dolgoročni potencial. Lido DAO je prav tako doživel hud padec, saj je njegova vrednost v 2024 upadla za skoraj 38%. Razlog za to so bile regulativne negotovosti in močna konkurenca na področju staking platform. Vlagatelji so se začeli umikati, saj ni bilo jasnega signala, kako bo Lido DAO dolgoročno ostal konkurenčen. Avalanche je bil nekoč eden izmed najbolj perspektivnih projektov, a je leto 2024 pokazalo drugačno sliko. Razvoj na platformi je upadel, zanimanje razvijalcev se je zmanjšalo, prav tako pa tudi število novih aplikacij. Zaradi tega je Avax izgubil več kot 23% vrednosti in ni uspel slediti rasti drugih projektov.
Hej, če ti je ta lista všeč do zdaj, ne pozabite všečkati tega videa, komentiraj spodaj, če bi morda katero kriptovaluto dodal na to listo in seveda ne se pozabiti naročiti na kanal, da ne boš zamudil najnovejših videov. Multiverse X, prej znan kot Elrond, je prav tako močno izgubil vrednost. Njegova preobrazba in rebranding nista prinesla želenih rezultatov, prav tako pa so vlagatelji izgubili zaupanje zaradi zamud pri razvoju in sprememb v staking modelu. EGLD je tako v letu 2024 padel za kar 60%. Projekt Optimism je prav tako imel težko leto. Sprva so vlagatelji imeli visoka pričakovanja, saj je bil OP ena izmed najbolj obetavnih Layer 2 rešitev, vendar so izboljšave na Ethereumu zmanjšale potrebo po njegovih storitvah. OP je tako izgubil več kot polovico svoje vrednosti in postal ena izmed večjih žrtev v letu 2024. Na tretjem mestu imamo Celestia, ki je sicer obetala revolucijo v modularni blockchain arhitekturi, vendar se je izkazalo, da trg ni bil pripravljen na njeno vizijo. Čeprav je tehnologija inovativna, je TIA token izgubil skoraj 50% vrednosti in se znašel v negativnem trendu. Drugo mesto pripada Bitcoin SV oziroma Bitcoin Satoshi Vision. No, ta se že dolgo trudi ostati relevantna veja Bitcoin ekosistema, vendar je leta 2024 doživel močan padec vrednosti. Neprestane pravne težave in slabo sprejet razvoj so pripeljali do tega, da je BSV izgubil več kot 56% vrednosti. In zdaj najbolj razočarujoča kriptovaluta leta 2024. Ethereum. Kljub temu, da je Ethereum še vedno druga največja kriptovaluta, je bilo leto 2024 polno razočaran za vlagatelje. Medtem ko so druge kriptovalute doživljale močne rasti, se je Ethereum večino leta gibal v omejenem razponu brez večjega premika navzgor. In to je bilo še posebej boleče za tiste, ki so pričakovali, da bo Ethereum ETF prinesel večji pritok kapitala. Eden glavnih razlogov za slab cenovni performans Ethereuma je bil vzpon konkurenčnih Layer 1 blockchainov, ki so ponujali hitrejše in cenejše transakcije. Poleg tega so institucionalni vlagatelji, ki so v preteklosti podpirali Ethereum, začeli iskati alternative. Kljub temu Ethereum še vedno ohranja močne temelje, saj na njem gradijo številna velika podjetja, vključno z BlackRock, Visa, Microsoft in drugimi. Obstajajo tudi znaki, da bi Ethereum lahko v prihodnjih mesecih pridobil na vrednosti, ampak bomo videli, kako se bo to izteklo. In to so bile kriptovalute, ki so v letu 2024 najbolj razočarale. Kaj meniš ti? So na tem seznamu tudi projekti, v katere si sam investiral? So katere, ki bi morale biti na tem seznamu, pa jih ni? Pusti komentar spodaj in povej, kaj pričakuješ za leto 2025. To bo tudi to za ta video. Ne se pozabiti naročiti na kanal in nastaviti obveščanje, da boste pravočasno obveščeni o novih videih. Zdaj pa vas še lepo pozdravljam in se vidimo v naslednjem videu.